Pravzaprav je projekt namenjen afirmaciji Akademije za umetnost v Mariboru. Želimo pokazati, da umetnost že desetletja sobiva z Univerzo v Mariboru preko profesorjev, ustvarjalcev in pravzaprav, da so vsi potencijali tukaj, da nastane in se realizira Akademija za umetnosti. Zato smo tudi poskušali prikazati soočenje univerze kot inštitucije in po drugi strani vsebine umetniških del, ki je večkrat zelo univerzalna. In to je zdaj vsebinska povezava, po drugi strani pa seveda gre za soočanje, dobesedno soočanje obeh prostorov, torej rektorata kot zgradbe Univerze v Mariboru in v resnici razstave in postavitev določenih likovnih artiklov v ta prostor. Torej gre za avtorski zbor lokacij na rektoratu, torej vsak avtor je izbral svoja dela skladno z prostorom, ki si ga izbral na rektoratu in pravzaprav na ta način ponuja dialog v tem smislu univerzalnosti in v smislu povezovanja ideje univerze z idejo likovnega sporočila. Menim, da samega navdiha ni, ampak je predvsem poglobljen proces, aktivno delovanje in pa predvsem raziskovanje omenjenega problema. Zagotovo ne. Če bi je, potem bi bil ta svet zagotovo lepši. Tako pa pravzaprav pozabljamo na umetnost, pozabljamo na tiste subtilne vtise, ki nam jih umetnost daje, ko nas nagovarja. V časih, ki so trenutno aktualni, seveda vedno in pa veliko premalo. Mislim, da ne, ampak verjetno pravzaprav jaz bi bolj tako rekel, da je to stvar posameznika, to ni stvar inštitucije, ne. In pravzaprav zdi se mi, da ko se bomo ljudje spremenili, se bo tudi odnos do umetnosti spremenil.